Alright. Četrti poskus. To mislim da dela, upam da dela. Torej. Mala škatlica. Sennheiser Memory Mic. Vrlo kako šipična škatlica. To je mikrofon. In se notri sranjuje audio. In ko video posnemeš, potem on ta audio sinhronizira z audijom, ki ga posneme mobitel. Torej, ta naprava je narejena samo za mobitele. Taka gumasta sponka, ki si jo takneš. Si se to gleda tak fluffy. Ampak očitno drži. Dobro, pa gremo nazaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evo. Tako da, zvok definitivno z tega je boljši, kot bi bil z kamere. Oziroma z mobitela. Kupil sem ta mikrofonček, ker mi je en duhovnik rekel, da bi rad maše streamal v boljši kvaliteti. In jaz sem to za njega nabavil in potem sem skužil, da to ni za streamanje, ampak samo za snemanje preko, kako šajno, preko aplikacije Memory Mic, ki si ga downloadaš z tega trgovine, ne, spletne, brezplačni program, naložiš na Android in potem povežeš telefon z tem mikrofončkom, posnemeš video in kasneje ko vse posnemeš, še nimaš tega zvoka sinhroniziranega, ampak potem moraš stisniti synchronize oziroma end session in potem sinhroniziraj in potem on zamenja ta zvok z originalnim. In lahko potem tudi primerjaš. Prej potem, tako da, dajmo poslušati, kako se čuje. O, kako še ena.